Koci se odločil, da gre v Ljubljanico, se malo svežit, kaj je vroče. Koci malo moči. Kakšna je voda, Koci? Koci, jaz, ko sem skočil v Ljubljanico, sem iz prve skočil. Vse je očiščena, vse čista Ljubljanca, ne? A je mrzla, ful? Kjer kralj je? Buraz novo, come on. A je preveč ledena? A ne boš pa odskakati? Če ne, brat. Ja, ne id na silo skakati, si resen. Če ti ne sede, ne id. Jaz recimo, kad sem skočil v Ljubljanco, jaz sem bil uno, skočil v Ljubljanco, to je to. Ne id skakati, brat. Ljubljanca je malo preniska. Ma ne id skakati, brat, skoti. Ljubljanca je preniska. A je preniska? Ja, pol ne id skakati, skoti. O, kva? Stojiš? Se sprt. Ne me jebat. Dobar, realno uradno je na Ljubljanci. Dej hod malo. Hod. Evo, policija je prišla, se mi zdi. A ne, ni. To, Koci, evo, svežil si se. Buraz moj, a res plava? Da bež, model, da nijem pacov. A ga boš ujel? Le, neki je res le. O, bež, bež. Koci, bež! Koci, buraz moj. Dober si del brise, bro, da sem danes bolel. Mal se skvasil, ni bed. Ni glih pero Martic stala, pa dobro, le, ni bed. Pej, Koci, gor. Ko dela ta model? Da ste prišli v čim večjem številu. Imaš gledalce, brat. Ja, imaš še publiko. O, modelo! Brat, koliko je se očel da 10? Mene je bilo isto 10, majke. 10 plus. Kjer kralj, majke mi. Bež gor, budala. Brat, ko mu zadere, one more time. Evo ga, Michael Phelps. U Ljubljanico, za 5 pik. Kjer kraj. Še dobro, da je Janković spucal lepo Ljubljanco, brat. Brat, kakšen je feeling? Najjači. Ljubljanca. Topla. Možda probat. Ej, moram vam priznati, da si postavan, majke mi, si spreman. Glej, majke mi, brez jebanci. Svaka čast, svaka čast. Model je rekel, prijem v Ljubljanco, pero, prid Ja, ven. mrzla voda. Ljubljanca je topla.